bisericile pozdravljeni, dragi učenci, učitelji, gospod ravnatelj, ostali delavci naše šole, starši, sorodniki, prijatelji, šentjurčani ter vsi obiskovalci naše šolske spletne strani. Zaradi izrednih izmir, ki s nami je zagodel koronavirus, je tudi naša kratka proslava ob dnevu državnosti prvič izvedena na naši šolski spletni strani. Zato vse najboljše Slovenija! Ja, in še na mnoga leta, desetletja, mogoče celo stoletja. Ah, no, Eva, tako pa zopet ni potrebno pretiravati. Gremo lepo, počasi. Sedaj je naša domovina stara natanko 29 let. Ja, domovina, ko slišimo to besedo, nam ni in nam ne sme biti vseeno. Domovina, kot je zapisal pesnik Oton Zupančič, je ena sama in nam vsem dodeljena. Domovine si ne moremo izbirati. Je del nas in nas spremlja od rojstva do smrti, ne glede na to, kam gremo in kdaj se vrnemo. Zato ima v vsakem človeku poseben pomen in posebno mesto. Vsaka domovina ima svoje nebo, svojo besedo, krt in zastavo. V vsaki domovini živijo državljani, ki so svoji deželi predani. Državi je ljudem lepo in radi se med seboj družijo. Naša domovina je Slovenija poimenovana, njeno glavno mesto je Ljubljana. V njej veliko prelepih krajev stoji, ki dali so nam pomembne in slavni ljudi. Ponosni smo lahko na našo Slovenijo, nad katero se razprostira samo naše nebo. Prav je, da omenimo naše glavne slovenske simbole. Himno, zastavo in grb. Prav ponosna sem, ko slišim našo himno, katere besedilo je Sedma kitica pesmi največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna, Zdravljica. Uglasbil pa jo je skladatelj Stanko Premrl. Slovenska zastava, belo, modro-rdeča tribarvica, se je uveljavila že leta 1848, torej pred dobrimi 170 leti, ko so bili Slovenci pod avstrijsko vladavino. Takrat so določili slovenske barve na podlagi barv iz grba dežele Kranjske. Grb Republike Slovenije ima obliko ščita. V sredini ščita je na modri podlagi lik Triglava v beli barvi. Pod njim sta dve valoviti modri črti, ki ponazarjata morje in reke. Nad njim pa so v obliki navzdol obrnjenega trikotnika razporejene tri zlate šesterokrake zvezde, spomin na močno družino celjskih grofov. Ščit je ob stranicah rdeče obrobljen. Po levi in desni strani ima grb rdečo obrobo, tako da se v njem pojavljajo vse tri barve slovenske tribarvnice. S pomočjo zlate barve treh zvezd je ohranjen tudi spomin na zlato barvo v zgodovinski zastavi dežele Kranjske. Avtor grba je akademski kipar Marko Pogačnik. Ko sem brala pesmi o domovini, mi je tale bila prav simpatična. Sneg in bele strmine so del naše domovine. Imamo Timja in Ilko, ki nas navdušujeta snežno dirko. Laibach in Siddharta, odlični rock skupini sta, katerih muzika se sliši prek meja. Od repa do glave kokoška si prava, čeprav brez perja prelepa si vsa. Velika nisi, a zaradi planice in visokih gora te veliko ljudi prepozna. Edinstven Prešeren nam himno je dal, na nas ob vsaki medalji ponese do višav. Najslajše potice prek murske gibanice, kraški pršut dajo naši domovini božanski okus. In morje, reke, jezera, slapovi so vode biserne, ki čuvati jih moramo za rodove vse. Jan, več kot 10 000 se skriva v kraških tleh. Si dom rastlinskim in živalskim vrstam že mnogo let. A ti najlepši kotiček si sveta, saj tu mi, Slovenci, smo doma. Ne samo simpatično, tudi povsem resnično. Imamo odlične športnike, ki nas vsako leto na različnih področjih presenečajo z žlahtnimi medaljami. In tudi na talentih odkrivamo čudovite pevske umetnike, pa da ne govorimo o slovenski tradicionalni hrani. Seveda, pri moji babici zmeraj diši po potici.
Vem pa tudi, da so znani še ajdovi žganci, kranjska klobasa, idrijski žlikrofi, kraški pršut s kraškim teranom in še mnoge druge slovenske dobrote. In naša čudovita narava. Poslušajte, kaj nam bo povedal Matevž. Zelene reke, neskončne doline, za sanjanje jutra, dan, ki ne mine. Zazrem se čez polje v širne daljave, pogled na Triglav me čisto prevzame. Pogledam čez ramo in zagledam Jadran, še v jutranjih žarkih razigran. Komaj se zavem, sem že na vlaku, ki drvri proti meglenemu oblaku. To je naše glavno mesto Ljubljana, v katerem lahko srečaš pravega meščana. Zdaj pa grem nazaj domačo vas, kar prehitro teče čas. Še do Bleda pogled presečeni, ko me že pozdravijo domačini. To je Slovenija, moja domovina. Tukaj imam prijatelje, tukaj je moja družina. S tem končujemo naš program in vam želimo, da jutri preživite lep, miren, praznični dan ter da čim lepše in čim bolj zabavno preživite počitniške poletne dni. Pozdravljene počitnice!